kdo od vas zna risati rakegar? Wow. Mali procent. Kaj pa vi ostali, kdaj so vam povedali, da ne znate risati? Že dolgo ne znate risati? Ste tudi kot otroci bili eden izmed tistih v vrtcu, pred katerega je učiteljica postavila papir in flomastra in ste rekli, ne, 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 jaz pa ne znam risati. Ni bilo tako, ne. Vsak otrok zna risati. In tudi nobenemu otroku se ne zgodi, vsaj upam, da ne, še v vrtcu, da bi mu kdo povedal, da zato, ker je človeka narisal z modro in zato, ker je pes ali karkoli pač to zraven je, takšen kot je, da ne zna risati. Se pravi, kdaj se nam to zgodi? Jaz med drugim večinoma bom govorila o likovni umetnosti, ampak sicer delujem bolj kot sadist, pardon, učiteljica glasbe. K meni prihajajo otroci po celodnevnem šolanju še na ure violine, kakega drugega inštrumenta ali pa glasbene teorije, kar je pa najbolj osovražen predmet v glasbeni šoli. In jaz neizmerno uživam v tem, ko jih mučim s kvintnim krogom in lestvicami in višaji in sem res, zelo mi je pri srcu to, ampak tu in tam jim pa tudi malo olajšam dneve in včasih utaknem v kakšen test, kakšno nalogo, ki je ne pričakujejo. No in na enem izmed zadnjih testov sem jim dala takšno nalogo. Je leto 2138 in človeštvo se je naveličalo tradicionalnih inštrumentov. Tebe so prosili, da izumiš popolnoma nov inštrument. Nariši ga, poimenuj in opiši, kako se nanj igra, da se bodo še ostali lahko naučili. Jaz vam povem, nisem mogla verjeti, ampak ene 4 roke so šle v luft. Učiteljica, jaz ne znam risati. In sem si mislila, wow, 3. razred pa že ne znaš risati. Ni to malo zgodaj? No, ampak otroci znajo risati. Zdaj bi vam pa za začetek mogoče malo sem preskočila, pokazala bi vam rada eno raziskavo, ki jo je delal ABC News, kjer so postavili vprašanje akademskim slikarjem in likovnim kritikom, če ločijo otroške risbe od akademskih risb. In zgledalo je nekako takole. Kdo misli, da je to narisal otrok? Ok, večina. Kaj pa tole? Ste že malo v dvomih. Kaj pa tole? To so vse slike akademskih slikarjev. Tole je otroška risba. Pa tole. Bi ugotovili? Jaz nisem. V glavnem, da se vrnem nazaj k mojemu testu. Ko pred otroka postaviš test, ni več izgovorov. Mal še proba, učiteljica ne znam risati, ampak na koncu se sprijazni in nalogo reši. In verjemte mi, čist vsi so znali risati. Tole je recimo en primer, ki sem ga dobila. To so nogocitre. Igra se jih tako, da se postaviš na glavo, stojiš na nogah, na rokah in z nogami brenkaš po citrah. Tole je puj sobas. In moja najljubša, tole moram prebrati, ker ne znam na pamet, zvito metlasto piskajoča trobasta prečna flavta, na kratko ZMPTPF, ali slonji rilec. In če vam lahko še malo pojasnim, to je prečna flavta, tole je pladen, kjer imaš zraven prigrizke med tem, ko vadiš. In pazite, to, ta boljša stvar. Tole je metla, da lahko med tem, ko vadiš, še pometaš sobo. No. Ta me je kar malo presenetila, ne. Se pravi, to je bil 3. razred
glasbene teorije, to je približno peti razred osnovne šole. In od takrat dalje se pojavijo razna tekmovanja v slikarstvu, glasbi, vsem, kar je v povezavi z umetnostjo in otroci malo zgubijo čut, kaj umetnost sploh je. Bela Bartok, najvidnejših skladateljev 19. stoletja, je rekel, tekmovanja so za konje, ne za umetnike. In s tem se tudi strinjam. Otrok od svojega rojstva do šole konzumira toliko informacij in toliko pravil, kot nikoli kasneje v enakem časovnem obdobju v svojem življenju. Otroci so prenasičeni z informacijami. In ko že 48-tič ponavljaš abecedo z majhnim otrokom, se bo verjetno zgodilo, da te bo takole pogledal pa rekel, a grem lahko risat. Ne? Otrok ve. Otrok ve, kje je njegov ventil. Preveč pravil, preveč informacij, otrok želi iti risat. Zelo enostavno, ne? No, in potem tak otrok odraste. Skoraj odraste, recimo postane študent. In zdaj je že prenasičen s temi pravili, ve, kako mora postopati, da pride do rezultata. In se zgodijo izpitna obdobja. In v izpitnih obdobjih, mislim, da ste bili večinoma vsi študentje in veste, kako to zgleda, je en dan pred izpitom, imaš samo še 12 ur časa, da se naučiš polovico skripte in zdaj je res caj, da prebeloš garažna vrata. A ne da. In danes je čas, da ošileš vse svinčnike, ki jih imaš in jih razvrstiš po velikosti in ja, tole so moji svinčniki, ki so bili šiljeni med izpitnim obdobjem. In točno danes, zadnje 4 ure pred izpitom, je zadnji čas, da se naučiš kaligrafije, a ne? In da spečeš cvetačne polpete, ker danes je tist čas. In to je spet nek naš ventil. Kako urediti misli, zato kako urediti okolico, da bomo lahko potem uredili še misli. Ker se ne znamo soočiti s toliko pravili, s toliko informacijami. No, in potem ta otrok še malo odraste. In postane zaveden, urejen, pristen Slovenec. In sem imela napisano, kako zgleda Slovenc, ampak sem našla zadnjič eno izjavo nekega Srba, po evropskem prvenstvu v košarki in mislim, da nas tako dobro opiše, da vam jo bom prebrala. Teh Slovencev ne moreš niti sovražiti. Oni so kot nek plemiški kolega iz razreda, ki ima same petke, najlepšo punco, ki je nikoli ne prevara, vedno je dober prijatelj in pripravljen, da vsem pomaga, kulturen in urejen. Vsi otroci iz ex-jugo narodov izpademo v primerjavi Slovenci navadni imbecili. In zdaj nam dajajo še lekcijo iz košarke. Mamu jim jebem. In to je res. Slovenci smo tisti, ki največkrat menjamo avto, največkrat prepleskamo fasado, največkrat zamenjamo oblačila, smo urejeni, pošteni, smo. No, in teh informacij lahko postane hitro preveč. In kaj naredi otrok, ko je preveč informacij? Risat gre, a ne? Ja. Kaj naredi pa odrasel? Zdere se na partnerja, zgubi šiht, se samo obtožuje vse okrog sebe, misli, da ni dost dober, ker nima pospravljene bajte, ker nima obrezanih grmičkov pred hišo. In na koncu pristane pri psihiatru, ki ga pošle na likonoterapijo. Resno, bila sem v vojniku, v bolnici in sem kot praktikantka sodelovala pri takšni likonoterapiji. In vam povem, zelo podobno je kot v vrtcu.
Vsi za mizo, liste pred sabo, barvice, gas. No, in ok, zdaj to veste, ne? In zdaj bo marsikdo med vami rekel, aha, se pravi, ključ do uravnoteženega življenja je to, da se naučim risati, ne? In ker smo vsi odrasli in odgovorni in se lotimo stvari sistematično, bomo šli na eBay in kupili 5 knjig, kako se naučiti risati, risalni blok, 2 seta barvic za vsak slučaj, če enih zmanjka, skuhali kavo, se pripravili, razporedili barvice po barvi in se lotili dela. Ampak težava je, ker večina knjig, kako se naučiti risati, zgleda približno takole. In jaz temu rečem panda efekt. Naučimo se narisati pando. Narišemo en krog, narišemo drug krog, narišemo ušesa, narišemo vse 4 okončine in dokončamo sliko. Ste že kdaj doživeli taka navodila? Jaz sem jih. No, in naš odgovoren odrasel, zaveden Slovenec bo dodal na seznam stvari, ki mu jih ni uspelo narediti, še risanje. Si predstavljate to? Jaz nisem odraščala v umetniški družini. Noben v naši družini ni umetnik, noben v našem širšem sorodstvu ni umetnik, nobenega umetnika nisem poznala, ko sem bila majhna. In nisem vedela, kako te ventile sprostiti. In jaz sem šla v bistvu najprej študirati fiziko. In tudi fizika ne slovi ravno po svoji razozdanosti in je težko sproščati te ventile. In potem sem se upisala na bolj umetniške smeri in žal, ja, tudi jaz sem dala kakšen panda tutorial skozi. Tudi, če študiraš umetnost, je tam kup enih pravil, kup enih stvari, ki jih moraš delati točno tako, kot se jih dela. In kako se jaz lotim tega, ne? Se pravi, jaz se počutim precej neumno, če se usedem za mizo, vzamem flomastra in začnem kar nekaj čečkati. Res. Tako da, če se še kdo počuti neumno, takole vas razumem. Jaz sem se morala naučiti, kako najti trenutke v vsakem dnevu. Trenutke spontanosti, kako iti levo, tudi če piše desno, samo zato, da se izognem nekaterim pravilom. Tole je moja resnodnevna torta. No, glavnem, govorim vam o umetnosti, rada bi vam pa v bistvu predstavila bolj kreativnost, ker se mi zdi, da je nastal velik razkol med tem, kaj bi moralo biti in kaj v bistvu umetnost je. V šoli se učimo o letnicah, o imenih, o dogodkih, ki so se zgodili. Noben nas pa ne sooči samim trenutkom, ki je najbolj pomemben. V bistvu, en človek, ki ga zelo spoštujem, odličen novomeški režiser in pisatelj Nejc Gazvoda, je rekel, človeka dan danes bolj šokiraš, če pokažeš svoja pristna čustva, kot če seksaš z mrtvo kravo na odru. In tudi to je res. Ampak umetnost ni to. Umetnost je bolj trenutek. Trenutek, ki nas lahko poveže, ki je nepričakovan. Lahko pride in gre, še preden to ugotovimo. Trenutek, ki ga lahko zgrabimo in gremo za njim in nekaj ustvarimo. In umetniki smo tisti, ki smo se naučili take trenutke prijeti in iz njih nekaj narediti. In jaz bi vam za konec rada prebrala eno pesem, ki je nastala ravno v takem trenutku, nepričakovanem. Dobila sem 15 minut časa, navodila in 3 besedne zveze. Zakaj sem pesem? Pretresljiva mehkoba okusa po beli kavi me vsako jutro spomni,
da lahko topli skodelici zgolj z besedami določim karakter. Potem takem je z njimi določljiv tudi karakter pomečkanih rjuh, nepomite posode in praznih steklenic. Bela kava me vsako jutro znova opomni, da je karakter pomemben, bolj od okusa, vonja ali umitih las. In da je pesem brez karakterja zločin nad jezikom. Tako vsako jutro znova ob skodelici bele kave ugotovim, da sem tudi sama lahko pesem, dokler imam karakter. In sem tako morda tudi jaz nekomu v mrzlem jesenskem jutru skodelica vroče in nekoliko presladke bele kave. Bodite kdaj komu bela kava. Bodite kdaj tisti, ki je prevzel pobudo. Poglejte kdaj koga v oči. Poglejte vsi svojega levega soseda v oči. Zdajle. Nisem se mogla upreti. Življenje ni samo bela kava. Niso samo iskrice v očeh. Včasih je treba biti pujso bas. In včasih se absolutno moramo počutiti kot moja rojstnodnevna torta. Hvala.